Prav lepo pozdravljeni v oddaji Gost tedna. V tokratni oddaji imamo dva gosta. Z nami v studiu je Marija Ribič, dobrodošli v našem studiu. Pozdravljeni. Z nami v studiu pa je tudi zagorski župan in predsednik Združenja Zagore gre naprej, Matjaž Fagan, pa seveda tudi državni svetnik. Dobrodošli. Pozdravljeni, hvala za vaše povabilo in dobrodošljico. Ponavadi o vaši stranki ali pa gibanju, zdaj ne vem, no, kako ji sami rečete? Gibanje, združenje, stranka? Mogoče najprej za to. Ja, prvo smo se registrirali kot sama stranka zaradi same kontrole nad proračunskimi sredstvi oziroma tudi kontrolo sredstev možnimi donatorji, kajti to je najpomembnejše, da tisti, ki postane član, da ve, kam gre prihodek oziroma odhodek, in smo politična stranka v registraciji, se pa predstavljamo kot gibanje zagorsko, zasavsko, vse slovensko, ker združujemo vse ljudi, ki na prvo mesto postavljajo človeka in naravo, to se pravi, se ne opredeljujemo levo in desno, ampak smo bolj ostanek današnjega LDS-a, ki smo liberalci v povezovanju vseh opcij v Zagorju kot v Zasavju, tako da naše članstvo je širše, to se pravi tudi iz ostalih občin v Sloveniji, seveda v manjšem obsegu, govorimo o parih posameznicah oziroma posameznikih, imamo pa preko 500 registriranih članov v naši stranki, v našem gibanju. Torej, ni nič narobe, če rečemo, da je Zagore gre naprej tudi stranka, ne? Nič narobe. Ja. Na koncu govorimo o pravno-formalnem statusu Zagore gre naprej, Združen za napredek Zasavja, in mi se tega ne izogibamo, seveda pa svojim delom dokazujemo, da smo gibanje. Ponavadi se pa uporablja prvi del imena, ne? Zagore gre naprej ali pa kratica ZGN, ne? Največkrat, ne? Ja, malce ste že nakazali, zakaj ste se pravzaprav ustanovili takrat leta 2010, če se ne motim, ne? Da ste šli po poti Janeza Drnovška, ki je bil dolga leta na čelu liberalne demokracije, stranke, pomembne stranke v slovenskem prostoru. Potem je prišlo do razpada te stranke, do nesoglasij znotraj. In vi ste se odločili na svojo pot oditi, ne? Tako je. Sama LDS je bila ustanovljena v občini Zagorje ob Savi, potem je tudi na pobudo gospoda Golobiča in vseh nas v Zagorju postal tudi predsednik LDS-a. Takrat, ko je tudi LDS prevzela kar več vlad in na koncu tudi pokojni Drnovšek bil predsednik države. V samem LDS-u sem imel kar nekaj potez, ki jih včasih skeniram za nazaj, in si rečem, če bi takrat politika bila bolj zrela za pobude pokojnega Drnovška in pa mene kot parlamentarca, seveda ne smete gledati te pobude na današnji dan, ampak če gledamo 12 let nazaj, je bila pobuda o veliki koaliciji LDS, SDS in še ostale leve oziroma desne stranke, ki bi res po mojem prepričanju Slovenija bila danes drugje, kot pa je, ne pa tako razvojena. In takrat so rekli v LDS-u, oziroma me označili bolj za odpadnika, in tudi bilo je kar nekaj takšnih in drugačnih scen, potem upor proti sežiganju odpadkov v Zasavju, zopet negativno stališče dela znotraj LDS-a. No, po 2008 sem pa tudi kandidiral za predsednika LDS proti Katarini Kresalj. Potem je šla LDS v vlado, 2010 ni bila v pacu, seveda po procentih, ja, v primerjavi z pokojnim Drnovškom kot predsednikom. In takrat sem se odločil, da ne škodim stranki, kjer je pač propadala, ampak da naredimo svojo stranko Zagore gre naprej. In kot je znano, sem z solzami v očeh doživel pozitivni bum Zagorjank in Zagorjanov, ki so v vrsti čakali na
250 podpisov, ki jih je bilo potrebno uradno registrirati. Za stranko 250? 250, takšen je tudi zakon. In takrat sem se odločil za svojo pot in sem rekel, se izločujem tudi od ustanovitve stranke Zares, ki se takrat ustanavljala, ki so me prav tako vabili in sem rekel, grem z mojimi ljudmi, ker sam ne morem iti v novo lokalno zasavsko vseslovensko stranko. In kot sem rekel, bil sem bolj nezaželen v LDS-u, kot pa zaželen in takrat sem s to potezo tudi marsikoga usrečil znotraj LDS-a. In delček te sreče mi pa tudi na koncu prinesel propad stranke, zdaj takšnega odnosa, kot so ga imeli. Ampak kot sem rekel, danes za nazaj biti pameten je lahko, danes je nov dan in jutri je nova prihodnost in delamo za to, za kar smo se ustanovili. No, takrat sami ste dejali, da so vas vabili tudi k Zaresu, kjer je šlo kar nekaj bivših članov LDS-a, pa ustanovilo stranko na vseslovenski ravni. Vi ste se pa odločili, da boste nekako ostali v Zagorju oziroma v Zasavju in sistem na nek način tudi zaprli, saj za nekaj let, ne, vstop na parlamentarnih volitvah, ne, za vstop v državni zbor. Torej, bolj kot ne, ste se odločili, da boste na lokalni ravni delovali. Sicer bi ustanovili še po drugih občinah, ne, svoje občinske odbore. Ste tudi o tem razmišljali? Mi smo se odločili, da lokalno delamo za razvoj Zagorja. Sam kot župan grem tudi na vse prireditve, ali levih ali desnih strank in tudi kot predsednik stranke, kot članice in člani in to je pomembno, združevati ljudi. Nisem imel ambicij, da bi kandidirali ali pa da bi se vključovali tudi v parlamentarne volitve ali predsedniške ali evropske, ker se enkrat opredeliš enostavno določen del članic in članov reče hvala za gore in naprej, ni to tisto, kar ste nam obljubljali. Vse je lahko, da bo nekoč ta odločitev drugačna od današnje. Veste, da tudi LDS je nasprotovala tudi postavitvi spomenika pokojnemu dr. Janezu Drnovšku in takrat je aktualni predsednik vlade, gospod Janša, prišel na odkritje spomenika in tudi takrat sem videl, da je veliko nestrpnosti v Sloveniji. In še vedno pravim, če je nekdo predsednik vlade, če je nekdo predsednik države, ne glede, ali je tvoja opcija ali ne, je potrebno inštitucijo spoštovati. Isto poslanko in poslanca. Ne, ne smeš človeka ocenjevati, povej mi, v kateri stranki si, potem pa vedno na kakšen način sem o s tabo pogovarjal. Nasprotno, prvi je pomemben človek, potem pa stranka in te modrosti v Sloveniji manjka in kot sem rekel, lahko bi šel v parlament, če bi šel v stranko Zares ali kakšno drugo stranko. Ampak do danes moram reči, da teh ambicij nisem imel in tudi nimam več, kajti v dveh mandatih je bilo preveč hudega, da bi lahko bilo kdaj kaj lepega tudi v prihodnje. No, se zdaj ste pa državni svetnik, mimo grede, ne? Tudi tako. To je ena taka bolj kot ne časna funkcija, pa tudi kar precej delovna. Mogoče se bova to potem še dotaknila. Gospa Marija Ribič, kaj pa je vas vodilo, da ste se pridružili recimo Matjaževi ekipi, pa te stranki? Dejansko z Matjažem že kar precej časa sodelujeva, že pred samo ustanovitvijo stranke Zagorje gre naprej. Moram reči, da so cilji in pa vizija stranke tiste, kar me je pritegnilo. Dejansko sem tudi sama precejšen lokal patriot, željo in svojimi aktivnostmi, da bi se v naših krajih, v naši občini premaknilo še nekaj na bolje, da bi delali kot ljudje za ljudi, človek do sočloveka, je tisto, kar je glavno vodilo. To se pravi, kot je že Matjaž rekel, ne glede na to, kakšna so tvoja politična načela,
še vedno smo in naj bi bili ti ljudje, ki smo danes tukaj postavljeni za ljudi, za človeka, vse z enim samim namenom. Razvijati in postaviti materialne pogoje v naši občini Zagorje ob Savi čim boljše za ljudi, ki so danes tu z nami, za ljudi, ki bodo, in pa mogoče tudi za ljudi, ki se bodo odločili nekoč v prihodnosti, da bodo izbrali naše Zasavje za svoj prvi dom. Ste pričakovali takrat, da bodo res vrste tistih, ki se bodo želeli včlaniti v novo gibanje, novo stranko, da jih bo več kot 250, da jih je zdaj, prej sva govorila, okrog 600, ne, župan je dejal čez 500, ne, tam nekje. Ste pričakovali takšen razcvet? Samo osebno, glede na uspehe vseh tistih oziroma uspehe župana in njegove ekipe, ki so bili kot glavni pokazatelj, da je njegova vizija oziroma vizija naše stranke delujoča v pravi smeri, bi lahko rekla, da ja. Načeloma mislim, da ljudje cenijo sploh v naši občini dejanja, dejanja štejejo in to je tisto, kar je tudi glavni pokazatelj, da župan svojo ekipo, ki jo ima, seveda zagotovo sledi in stremi pravi poti. Prava pot pa, kot vidimo danes, če samo pogledamo, naša občina je tu. No, Matjaž Švagan je predsednik stranke. Kaj pa vi v stranki delate, pa kako je stranka notranje organizirana? Stranka ima seveda poleg predsednika Matjaža Švagana tudi podpredsednika, to je gospod Rudi Medved. Izredno aktivnega imamo generalnega sekretarja Mitja Adamljeta. Ker pa smo izredno medgeneracijsko pestri, imamo tudi predsednika kluba seniorjev, to je gospod Albin Prašnikar, in pa podmladka mladih, to je pa gospod Aleksander Pergar. Sama sem vodja svetniške skupine, moram reči, da delujemo izredno povezovalno. Kar 15 vas je, ne? Kar 15 nas je članic. Od 25. Tako je, 15 članic in članov različnih generacij, različnih znanj, strokovnosti in pa izkušenj. In predvsem strokovnost, izkušnje so tiste, kar štejejo. Ste v teh letih, odkar je stranka, zadovoljni z njenim delovanjem? Sama osebno sem takšnega mnenja, nikoli ne smeš biti maksimalno zadovoljen. To je moje osebno prepričanje. Vedno moraš stremeti še k več, še k boljšemu, da ne stagniraš na nekem nivoju. Sicer ocenjujem kot samo delovanje stranke kot izredno uspešno, sploh zaradi tega, kot je že Matjaž prej omenil, naša stranka deluje povezovalno. Povezovalno in sprejema ideje tako levih kot desnih, če so seveda dobre. In nam ni izpod časti nekomu čestitati za dobro idejo, za dober uspeh, pa naj si bo to ta stranka ali druga. Radi bi delovali povezovalno in to je tisto, kar mislim, da tudi vodi našo občino k dobrim uspehom. Kaj pa preskok iz lokalnega, nekaj je o tem že govoril Matjaž Švagan, iz lokalnega okolja na državni nivo, če zdaj dam primerjavo s Hrvaško, kjer je celo most, ne, nekako vladna stranka zdaj tvori vlado? Ja, veste kaj, nekako tukaj podpiram našega predsednika. Mislim, da kot osnovno vodilo nam je bilo seveda delovanje na lokalni ravni. Pri nas v naši občini imamo poleg ljudi, ki delujejo tudi na državni ravni, namreč za sebe pravim, oziroma vsi vemo, da tudi Matjaž, predsednik stranke, je eden izmed tistih, ki kljub temu, da rečemo, da kot stranka delujemo na lokalni ravni, vedno svojo funkcijo, ki jo upravlja v državnem svetu, pa deluje kljub temu tudi na državni ravni. Namreč ideje, dobri predlogi štejejo, naj si bo to lokalno delovanje ali državno. Je pa res, da dejansko, če ima stranka neko dobro pobudo, lahko seveda to pobudo poda tistemu, ki jo lahko realizira na državni ravni. Teh pa mislim, da ni bilo malo. Je še
kaj teh razmišljanj, da bi se kaj podobnega stranko zgodilo kot recimo s Hrvaškim mostom? Da bi se podali tudi potem širše v slovenski prostor? Ne, trenutno o tem ne razmišljamo. Tudi zakonodaja, kar se tiče, ne, predvsem županov, ne, ki nekako ne morejo kandidirati, ne, za poslance. Ampak lahko bi pa kdo drug, ne, znotraj stranke. Ne. Kajte, lahko, na način lahko tudi župani se organizirajo, kajti volitve so pred lokalnimi volitvami leta 2018 in se naredi določen premik. Ne. In še vedno pravim, da župani imajo bolj realno sliko o delovanju Slovenije, kot pa nekdo, ki nima tega kontakta. In ta izločitev županov iz vseh nadzornih svetov v javnih podjetjih občine, potem državnega zbora, mislim, da ni sprejemljiva. Tako zdaj je glavna razprava, kako odpoklicati župana, občine, določeno število volivk in volivcev, kot da bili župani najbolj preko tisti, ki jih je potrebno čez noč zamenjati. Ne. Je še vedno pravim, da prvo naj vsak tisti, ki to predlaga, pogleda sam sebe, kam skače, kako na kakšen način in koga so volivke in volivci želeli ali v parlamentu, ali v vlado, ali vladi, kje druge. Ne govorim za samo to obdobje, ampak govorim za vsa obdobja, tudi zgodovine. Tako da jaz mislim, da tukaj je lep potrebno bolj stvari odpreti. Mogoče pa vsi pričakujejo kakšno potezo predvolilno, ampak mislim, da bi kak nov obraz potegnil. Ne, ampak lahko pa sigurno županski lobi nekaj na tem področju. Ampak zaenkrat, kot sem rekel, nam je razvoj Zagorja in Zasavja. Različne funkcije ste doslej opravljali, pa jih še opravljate. Ste predsednik stranke, ste državni svetnik, ste župan, ste bili poslanec. Kaj od tega bogate izkušnje imate? Najtežje pa kaj najlažje? Jaz mislim, da je najlažje voditi stranko, ne? Ja, če imaš takšne ljudi pa takšno ekipo, je lahko voditi stranko, seveda je pa tudi odgovorno, ne? Če dobiš takšen procent, moraš ta procent dokazovati iz dneva v dan pri ljudeh, dati zaupanje, da so volili prav in da bodo tudi čez nekaj manj kot dve leti glasovali za nas. Ne. Seveda tiskena oblast je vedno najbolj pod kritiko ljudi in ne moreš pričakovati takšen procent, čeprav mi bomo šli še na večji procent, kot smo ga na zadnjih volitvah dosegli. Nekako raste, ne? Zdaj bodo tretje volitve, ne? Čez dve leti. Ne? Tako, ja. Ampak kot sem rekel, mi po volitvah naredimo koalicijo vseh strank, kdor želi, večinoma jih gre v to našo koalicijo, da ne gre za preglasovanje, ne vem, 15 proti 10, ravno sprotno, kakšen glas je že proti in opozicija je, to je prav. Kar se tiče pa veliko vseh teh izkušenj, pa sedaj jih je veliko. Katera je najbolj naporna funkcija župana? No, če greče na prva tri mesta, bi rekel župan, drugo župan in tretje župan. Ne. Glede odgovornosti za proračun, za vsako naročilnico, za vsak postopek. Skratka, si za vse odgovoren. Ne. Sedaj sem pa najtežje, če pa govorim o moje žene, sem pa najtežje trenutke doživljal pa v parlamentu. Rekel, najtežje obdobje. No. Zakaj? Zaradi mojih potez, zaradi mojih predlogov, ki so bili nenavadni za LDS. LDS je bila preveč samozavestna, preveč smo se pozdigli nad ljudmi in na koncu doživeli tisto, kar smo. In ta kontakt je dal en stranko, ki je pod Drnovško šla čisto na drugo smer. Sam sem postal potem tudi član gibanja za pravičnost in razvoj. Žal, takrat sem bil edini, ki sem se, eden redkih, no, ki sem se pridružil pokojnemu Drnovšku. Seveda sem ga danes že večkrat omenjal. Vsi ostali, ki so pa vlekli
pluse, takšne in drugače od njega. To je tisto, na koncu človek ostane sam, če od tebe ne more dobiti tisto, kar vsak posameznik. In žal, tako politik je, če se ne zavejo, že na koncu si sam. Glede, danes telefon zvoni 24 ur, ko nisi več na funkciji. Verjemite mi, mogoče en klic, pa že to bo veliko, en klic na teden, mogoče. Niti se pa ne oglasijo, ne? Kar in se ne oglašujejo in tega se mora zavedati, kako si prišel na vrh, tako priješ navzdol. In v moji sobi v pisarni imam bika, ki sem po horoskopu bik, ki hodi po vrvi in ta bik ima vsako sekundo možnost usodnega padca. Tako ima stranka zagano, kot jaz osebno, vsako sekundo možnost padca, kot ima vsak človek na svojem delovnem mestu. Je pa res, da takrat o padcih človek pa spozna tudi prave prijatelje. Ne? Tako. Naša televizija skupaj z nekaterimi društvi vsako leto organizira kar dva, ponavadi dva, zasavska humanitarna teka in zahvala tudi z moje strani vaši stranki, ki vedno najde nekaj evrov, ne, in jih nakaže, včasih pride kdo tudi kaj odteč, kakšen krog. Kar nekaj teh sredstev, ki jih dobite, pa treba je povedati, glede na uspešnost na volitvah, jih praktično največ dobite, ne, mesečno, ne, na svoj račun. Kako s tem denarjem ravnate? Dobro, nekaj ga gre v humanitarne namene, kaj pa ostalo? Ja, zagotovo. Naša stranka pač prvo, ko je, mora poravnati tiste osnovne račune za samo delovanje, funkcionirane stranke. Drugač pa večji del sredstev, ki jih kot stranka prejmemo, pa seveda nekako vrnemo tistim, zaradi katerih smo jih tudi dobili. To se pravi ljudem. Na nas se pogosto obrnajo razne društva, organizacije ali pa mogoče recimo kakšni javni zavodi željo, da podpremo njihove projekte oziroma aktivnosti. In v primeru, da naša stranka oceni, da gre za projekt dobrega pomena, absolutno nikoli ne odrečemo in vedno nekako skušamo podpreti določene aktivnosti, kot ste že prej omenil, humanitarni tek. Torej, večinoma sredstev gre za donacije, seveda pa naj omenim, da moramo delovati v skladu z zakoni in tudi v letošnjem letu lahko rečem, da smo bili zelo veseli glede na revizijo, ki jo naša stranka imela, državno revizijo, da je bilo naše poslovanje povsem pravilno. Z veseljem podpiramo vse aktivnosti, kajti mogoče samo to še povem, zavedamo se pomena prostovoljstva, pomena sočloveka, sočloveku, kajti s takim načinom dela menim, da bomo na tak način tako olajšali delo posameznim organizacijam, društvom ali pa osebno nekemu človeku in prav je, da v taki smeri tudi nadaljujemo. Če lahko sam dodam kolegici Mariji, mi smo stranka, ki imamo toliko prihodkov, da nas tudi računsko sodišče mora pregledati in ugotovili so, da je stranka finančno poslovala, kar je spravom redek primer v Sloveniji v skladu zakoni. Mimo glede, mogoče sem prej prislišal, kdo pa finance vodi, stranki, ne finance? Ja, odgovoren je sekretar Mitja Adamle, drugače imamo pa našo podjetnico, ki vodi finance, gospod Joži, ki s svojo družinskim podjetjem sledi zakonodaji in dobili smo pozitivno mnenje, seveda z manjšim zadržkom, ker so pri evidenci članstva ugotovili, da smo imeli enega člana, ki je bil tujec in to stvar smo morali popraviti, ker ni bil državljan Republike Slovenije. To je edina napaka, ki je drugače pa kot je rekla Marija, dajemo tistim, ki so nas tudi volili, ampak kdo pa nas je volil, nikoli ne bomo vedeli, tako da damo vsem. Ja.
No, verjetno je še nekaj tistih, ki niso članeni, pa bi se radi učlanili. Kje vas lahko vidijo? Dobro, če spremljajo delo občinskega sveta tam, če spremljajo delo župana, tudi, ne nazadnje je predsednik, ne, stranke. Ampak vseeno, tisti, ki so bolj elektronsko naravnani. Ja, seveda sledimo korak s časom in sicer naše združenje ima svojo spletno stran, ki jo najdete na www.zagorjegrenaprej.si. Tam imamo neke tiste osnovne informacije o delovanju naše stranke, naš program. Tam najdete seveda tudi predstavitev vseh svetnikov, članov v posameznih občinskih odborih. Tam najdete seveda tudi pristopno izjavo, ki jo lahko izpolnijo tisti, ki bi se želeli pridružiti našemu združenju. In ne nazadnje, tam najdete tudi kontakt. Kontaktira se lahko preko elektronske pošte zagorjegrenaprej@gmail.com. Poleg tega pa smo seveda prisotni tudi na Facebook strani. Tam pa nekje objavljamo tiste redne aktivnosti stranke. Ne nazadnje pa podpremo tudi medijsko dogodke v naši občini Zagorje ob Savi in širše. Tako da smo pa sicer prisotni tudi na raznih aktivnostih, ki jih v naši občini ni malo. In osebni kontakt je tisti, ki šteje, tako da se lahko potem dogovorimo tudi seveda za uradne ure in opravimo določene pogovore s tistimi, ki bi to želeli. Skratka, smo odprti za vse. Torej, vabljeni, kaj pa mora član izpolniti, da je lahko nekdo kandidat, da je lahko član? Zdaj, tujec ne sme biti, ne? Ne, to ne. Po zakonodaji. Ampak kako je s članarino? Mi imamo pač urejeno, kot je že prej povedal Matjaž, predsednik naše stranke, v skladu z zakonom, s katerimi morajo stranke poslovati. Tako da zaenkrat izpolnjen je obrazec oziroma izpolnjen pogoj je, da je državljan Republike Slovenije. Nekako seveda se mora strinjati z našo vizijo, to se pravi z razvojem naše občine Zagorje ob Savi, le kdo pa se ne bi. In pa seveda biti podporen član. Podporni član to pomeni, da dejansko se mogoče tudi s svojimi idejami, predlogi nekako skuša vključiti v delovanje naše stranke oziroma v našo lokalno skupnost. Dejansko je dobrodošel prav vsak. Tudi kdo iz kakšne druge stranke, kako pa je to urejeno? Seveda, zdaj, kot vi veste, mi delujemo kot lokalna stranka. To se pravi sicer pravno formalno kot stranka, sicer kot združenje oziroma gibanje. In verjamemo, da nas podpirajo tudi verjetno tisti, ki potem kasneje podprejo na državnozborskih volitvah mogoče kakšno drugo stranko. In seveda, tudi ti so dobrodošli. Zakaj pa ne? Verjamem, da je v naši občini zelo veliko tistih, ki si želi napredka oziroma dejansko tistih, ki nekako želijo predvsem delovati na lokalnem nivoju. Potem pa seveda kasneje podpirajo programe, ki so naši stranki najbližje na državnem nivoju. Kje se pa tkejo načrti za to na občnih zborih, na teh sestankih ožjega vodstva za naslednje obdobje? Zdaj do volitve je recimo še polovica mandata, je še 2 leti. Kakšni so načrti za prihodnost, kar se stranke tiče? Vsekakor sama stranka se mora okrepiti pri komunikaciji do svojih članic in članov. Kot sem rekel, gre za številko preko 500 oziroma okrog 600 članic in članov stranke, ker je nemogoče osebno vse povabiti na določene. Tako da mi smo se odločili, da sredstva raje namenjamo za humanitarne namene, kot pa za kakšne velike dogodke, razen seveda, kar bo v predvolilnem času. Drugače imamo pa vsake 4 leta konvencijo oziroma vsako leto se tudi ob koncu leta dobimo v ožjem sestavu, kjer je sestavljeno iz liste Zagorjega naprej kot kandidati, kot posameznicami oziroma posamezniki člani občinskega sveta, posameznih komisij. Tako da je ta širši krog, kjer tudi
preanaliziramo uspehe za leto, od katerega se poslavljamo, in načrte za leto, ki prihaja. Seveda pa to tudi naša prednost, da to usklajujemo tudi z predsedniki strank pri proračunu, seveda, ki pa danes... vladajoča stranka. Tako, in tudi skušamo maksimalno vključiti njihove ideje. Seveda danes ne bi v občinskem proračunu, ker vemo, kakšna bi bila razprava, ki je širša vseslovensko znana, odnos do samih občin v Sloveniji. Tako da skušamo ta kontakt držati, kot je pa rekla Marija, pa preko teh elektronskih medijev čaka pa nas še, preko en korak naprej, da je še ta odnos v papirni obliki, v bolj domačem vzdušju, kot je pa danes. In to nas je, naš korak je to v naslednjem obdobju. Omenili ste tudi državo. Vas država kaj manj resno jemlje, glede na to, da niste vseslovensko organizirana stranka, kot so recimo te večje stranke, parlamentarne stranke? Kaj težje zaradi tega najdete sogovornika na vladni strani? Vemo, ne, da je največja težava v tem času, so vsi župani na nek način to poudarjajo, povprečnine, pa tudi, ker še nekako niso odprti razpisi za črpanje teh sredstev evropskih iz druge perspektive. Dobro, nekaj malega je bilo, ne, za to prometno ureditev, ampak kaj veliko drugega pa še ni. Ne? Jaz moram reči, tukaj ne vidim, da je bil kje zapostavljen, ker nisem član kakšne stranke. Večinoma sem spoznal ljudi, ali pa poznam ljudi, ki ocenujejo prvo mene, potem pa v kateri stranki sem. In to je bila tudi moja prednost v vseh teh mandatih, da marsikdo je našel tisti argument, tisti pa, ne vem, Drnovško, ali pa si sedaj, ne vem, nekaj neodvisen. Seveda se pa pojavlja v zadnjem obdobju kar veliko takšnih in drugačnih etiket na moj račun. Jaz se temu samo nasmejim, kajti s tem nekateri hoče pokazati svojo moč v določeni stranki, ko me pozicionirajo v kakšno stranko ali na kakšno levo ali desno polovico, ali dobro, polovica je polovica, dobro, imaš tudi sredino. Ampak jaz se vlečem po domače rečeno svojo špuro in kdor ceni moje delo, moja osebnost mi pomaga, imaš pa tudi takšne, ki jih je pa zelo, zelo malo, ki pa prvo strankarsko, potem pa obraz oziroma osebnost človeka, ampak moram reči, da večji del takšnih je končalo na smetišču zgodovine. Vsi ostali pa moram reči, da imam odprte vrate posod in vsaj mislim, da... Verjetno tudi zaradi iz dolgoletnega županovanja, zaradi dolgoletnega delovanja v državnem zboru, pa tudi zdaj kot državni svetnik. Ne nazadnje ste prepoznavne ime. Ja. Kakor daješ, tako dobivaš, in politika ni umetnost, vodenje občine ni umetnost. To je ljubezen. Ljubezen do človeka, ljubezen do občine, in če imaš to in če imaš še, bi rekel, iz mladosti v sebi, kaj si doživljal in znaš to delček prenesti v sedanjost, potem si lahko tudi uspešen, in to za Gorjanke in Zgorjani smo. Malce v šali, Američani so prišli v Sevnico oziroma naša Melania je prišla v Belo hišo. Vsak čas bo. Bodo Japonci prišli v Kisovec ali pa v Toplice? Veste, na kaj ciljam? Ja, gledajte, večkrat podarjam, v teh dneh srečko potrebno kupiti, da dobiš dobitek. Potem sreča na strani pogumnih in mi imamo vizijo in lahko to ponudimo, kot bomo tudi v prihodnje ostalim, ki želijo priti v občino Zagorje ob Savi, ker je dogovor med vsemi predsedniki strank. Mnogo je faktorjev, ne, ki bodo vplivali na to odločitev. Mnogo je klicev... Govorimo pa o visokotehnološkem podjetju, ne, tako, ki že deluje v Sloveniji. Ne? Tako, ki dela v Ribnici, gre za 200 zaposlitev, za izdelovanje robotov, razvojno podjetje, najmočnejše na Japonskem, ker ima vlada največ zaslug, da je to prišlo v Slovenijo, ki bodo pač namenili davkoplačevalski denar
Zato, in moram reči, to je velik uspeh predsednika vlade, celotne vlade. In sedaj imajo oni možnost, da po 100 letih prvič daje nekaj na račun več tisoč brezposelnih, kar jih nastalo iz naslova rudnika, termoelektrarne in ostalih dejavnosti v Zasavju. In tukaj mi nastrajamo, da je zato ravno v Zagorju, če komu ne ustreza lokacija, ker moram reči, da veliko je klicev takšnih in drugačnih, tudi na nekatere inštitucije in osebe, češ ne dajte to Zagorjanom, so predobri, da bi lahko bili še boljši. Ne? Ampak to je ta zavist zasavska, vse slovenska. Ampak mi gremo s tem projektom naprej in gledajte, če ne bi verjel, ne bi v to šel. In če ne verjameš, tudi ne uspeš. In če ne bom uspel, gledajte, je nov cilj, ki se ga bom zadal. In že to je pogumno in marsikdo reče, odkud pa vam to, da bi to Zasavje dobili. Vi ste ja iz Zasavje, Zagorje, pomnite. Tukaj je ta samozavest, ki podzavestno vpliva tudi na celotno Slovenijo. In gledajte, prepričaj mož bi, da boš uspel. Ko smo mi to vaše obvestilo javnosti objavili tudi na teh socialnih omrežjih, seveda se vedno tudi kdo najde, pa kar nekaj se jih je našlo. Ja, zdaj bo pa spet ena firma tam blizu moje spalnice, ne, na rekovajih. Ne. Ja, pa sej od firm živimo. Ne. To je kruh. Ne. Razmišljam, kdo ima tam spalnico, ampak tudi verjam, da ima kdo v bližini spalnico. Tudi... No, se to je bolj na rekovajih. Ampak nekatero, ja, ampak... kar novega pride, kakršnakoli proizvodna, je takoj tisti strah, se bo nesneževalo, bo rapotalo, se bo dovršili prevozi. Ne. Ampak v drugi strani, česa pa živimo, ne, ne od javnega sektorja, verjetno. Ne. Samo ena od zgodb, ki je bila tudi najbolj žalostnih v mojem vodenju županovanja, pripeljal sem s pomočjo nekaterih Zagorjank in Zagorjanov in vlade Republike Slovenije šefe NAK podjetje, ki bi zaposlovalo 200 ljudi, ki je danes najuspešnejše v Sloveniji pri sestavi LED luči za avtomobilsko industrijo in ostalih dejavnosti. Ne. Dobili smo 4 milijone evrov nepovratnih sredstev, lokacijo smo imeli, vse smo imeli. Danes bi Zagorje bil sigurno v Sloveniji po brezposelnosti pod minusom v narekovajih. Onda takrat se je določen lobi v Sloveniji v Zagorju odločil, v Zasavju, ne, tega ne bo v Zagorju in je Orja RC dal negativno mnenje na gradbeno dovoljenje, da jim bo zasenčilo prostore in tega podjetja ni bilo. Imeli smo vse, na koncu se najde posameznika oziroma določen lobi v Sloveniji, ki rečejo, ne, tega mu pa ne bomo dali, ne dajo meni, ampak dali bi Zagorjankam in Zagorjane. In tukaj je lahko ista zgodba, ampak kot sem rekel, če bi sicer zgodbi izhajal, te pobude ne bi dal, ampak nasprotno, še močnejši smo. Bomo počakali pa videli, ne? Prihajate iz Mlinš, ne? Ker ste tudi predsednica sveta krajevne skupnosti, Mlinš je Kolovrat. Poznate tudi to vprašanje, ki so ga krajani, ki ga je krajanka zastavila v eni prejšnjih oddaj z zagorskim županom Matjažem Švaganom iz stranke Vidmar, da se končno vendarle pred Domom kulture nariše tudi parkirišče za invalida, ima sina invalida. Župan, vi ste nekako obljubili, da bo to zelo hitro storjeno. Mislim, da še ni, no? Ja, to zgodbo poznam zaradi tega, ker se nekako o lokaciji se je dogovarjalo. Dogovarjalo se je tako skupno z gospod Stanko, s katero dobro sodelujem, kot seveda tudi z vsemi lastniki. Kjer naj bi ta prehod za pesek, kjer naj bi pač prostor za invalida bil. Tako da lokacija je dogovorjena, čaka se samo na izvedbo. Treba še kaj dodati? Ja, jaz sem takrat obljubil, da bo v roku enega tedna oziroma 14 dni to urejeno. Nisem pa vedel, da je problem znotraj lastnikov, kjer ne bi to parkirišče bilo, kot je rekla Marija, je dogovorjeno in bo to urejeno. Prehod za pesce je pa stara zgodba še, ne? Prehod za pesce je pa stara zgodba, ampak jaz sem mora še vedno... Mora nekako prehod za pesce biti tako, da iz enega hodnika pripelje pesca na drugi hodnik, ne? Tako. Tukaj so bile precej velike zahteve strani države,
in tisti, ki pač podrobno te zgodbe ne poznajo, spravim, če le sodi naj Kopitar. Težka zgodba je bila, ki pa mislim, da bo kmalu imela srečen konec. Konec koncev se je občina pri tem izredno trudila in tudi prisluhnila željam samih krajanov, uskladila sam projekt in ga pripeljala do te faze, da bi mogoče bil nekoč oziroma kmalu lahko tudi realiziran. Seveda je pa vse to pogojeno s finančnimi sredstvi, namreč sam projekt je zelo veliko finančni zalogaj. Kar je tako nerazumljivo, ne? Ampak tako je. Ne? Tako, ampak žal tako je. Družba smo, v družbi veljajo neka pravila, neki zakoni in pač treba se jih je pri tem držati. Vsak doda svojo kanglico. Ne? Ja. Pa še nekaj, pred časom je bila povoden, je nekaj potokov na Mlinšah, Brišah, kar zalilo nekaj stanovanj. Sam veliko krat tam tečem, opazil sem, da so korita, brežine zdaj malce pogobljene. Bo, je tako dobro narejeno, da do teh povoden ob večjem nalivu ne bo prišlo do take škode? Zelo težko, glede na vremenske razmere, različna neurja, zelo težko napovemo, ali bo neka stvar zdržala ali ne. To je tako, kot bi zelo napovedala, ali bo potres magnitudo, recimo 7 ali pa 3. Pač vemo, da naš teren je tak, kakršen je. Ogromno je nekih hribov, tudi gozdov, ogromno vode. Tako je. Potoko, ne? Tako. In zelo nekaj težko. Pa bilo urejenega. Ne? Je pa težek, kar težko priti do posega. Ne? Do posega je izredno težko, no? Ampak moram tukaj pohvaliti občinske službe, komunalno podjetje, kot tudi same krajane, ki so pristopili k odpravljanju določenih težav, pa tudi država je malček pomagala, če lahko temu tako rečem, kajti večji delež je pri tem finančno podprla občina Zagorje ob Savi, nekaj tudi krajevna skupnost, kolikor je bilo to mogoče. Še vedno pa vodotoki so, kakršni so, vsi vemo, da Medija je plitka, sploh sam vodotok zelo naraste, že tudi ob najmanjših, rekla, neurjih. In upam, da bo zdržalo. Namreč počiščenega je bilo mnogo. Kar nekaj, ne? Kar nekaj. Tudi sami propusti so bili izčiščeni. Vemo pa, da vsako neurje potem prinese novo dračje, nov pesek. Tega pa je na tem področju zelo veliko. Hvala za obisk v studio. Bi še kaj za konec dodali? Hvala za vaše povabilo in pa želja, da se čim več ljudi vključi v našo stranko. Zdaj, nam ni pomembna številka, pomembni se nam ljudje, ki s svojimi idejami pomagajo, da smo še boljši. Tako da dobrodošli vsi v naše gibanje uradno po našo stranko. Še enkrat hvala. Hvala pa tudi vam za pozornost in srečno. Eti je vodilni svetovni proizvajalec rešitev za stanovanjske, poslovne in industrijske električne inštalacije, distributor električne energije za nizko in srednjo napetost ter močnostno elektroniko in polprevodnike. Poleg tega proizvaja tudi izdelke tehnične keramike, orodja in naprave ter izdelke iz plastike in tehnične gume. Sedež podjetja Eti je lociran v centralnem delu Slovenije, v Izlakah. Ker živimo v stičišču različnih kultur, lahko razumemo pričakovanja ter prepoznamo želje strank iz različnih držav. Smo zanesljiv mednarodni poslovni partner. Pomemben del naše strategije je internacionalizacija, kar smo dosegli z ustanovitvijo naših hčerinskih podjetij. Prisotni smo v Bosni in Hercegovini, Srbiji, na Slovaškem, Nemčiji, Ukrajini, Litvi in Rusiji. Naše proizvode uspešno tržimo v več kot 60 državah po celem svetu. Naša več kot 50-letna tradicija v kombinaciji z dolgoletnimi izkušnjami in našim lastnim znanjem nam prinaša stabilnost in nam omogoča varno poslovanje v prihodnosti.